Jaz sem zdaj na letališču na Brniku, letališče Ljubljana, na tem novem oddelku, kako sem oddelku, na novem delu, ko se ga odprl, katastrofa. Jaz sem pričakoval stokrat boljš, da bojo naredil, ampak ja, pustimo stati. Nič, fly Dubaj, danes grem v Dubaj. Tam bo neka posebna oseba, tako da sam to lahko povem, ne smem prav preveč povedati, ampak pusti se presneti, se vam posebno. Ko se temu reče, ampak tole je life. Najboljša stvar danes je pa to, da na tem letalu, ne vem, če bo 30 ljudi. Pazi to. Kaj češ lepke? Kaj ješ dovaraj reko? Kaj da lakro, da pa kaj ješ, kaj halpa komu baš radan? Kaj hara sira li se tam da lakro, da je reke da ajna alaikum? Hala žemi al ahli, jedan se kabel hali, vada žemi amtja al bilje da ala matna zaira.